Jadur, Hamul, İnha Selim. Torej, Hadur primemo tako. Kazalec, prva in druga struna, drugo polje, torej čez obe naenkrat. Sredinec, tretje polje, tretja in prstanec, četrto polje, četrta. To je Hadur. Hamol spustimo, če držimo zdaj Hadur, spustimo sredinca in s kazalcem primemo na drugem polju čez prve tri strune. Torej. Hamol in H7, kazalec, drugo polje čez vse štiri, sredinec, tretje polje, tretja. Če pa primemo samo čez vse štiri strune s kazalcem, pa dobimo Hamol 7. Torej, če imamo sredinca na tretjem polju tretja struna in kazalce čez celotno drugo polje, je H7. Če spustimo sredinca, in držimo samo s kazalcem, pa je H mol 7.